Znači, dobrodošli na okrogli mizi študentskega društva Iskra. Ta okrogla miza je ob izidu prve letošnje številke našega glasila, zdaj že v bistvu tradicionalnega glasilo. Je na temo ideologija, spisali smo ga pa na tak način, da v Iskri delujemo znotraj večjih interesnih področij, imenujemo jih delovni odbori in vsak izmed teh delovnih odborov je napisal nek prispevek iz svoje specifične perspektive. Tako imamo prispevek, ki se ukvarja z ideologijo v feminističnem prostoru, imamo prispevek, ki se ukvarja z ideologijo v prostoru proste kode oziroma tehnologije. Imamo tudi prispevek o problematiki privatizacije, v glavnem eno tako čtivo, za katerega upamo, da vam bo prišlo prav, da vam bo malo razjasnilo pojem ideologije za vse tiste, ki se s tem niste dosti ukvarjali, za tiste, ki pa ste se s tem ukvarjali, pa da bo malo predstavilo način našega razmišljanja. Danes bomo govorili o treh različnih temah, na treh različnih področjih, in sicer o študentskem organiziranju, o feminizmu in o odprti kodi. Vsa ta tri področja so področja, na katerih se dogajajo neke večje družbene spremembe, na katerih se dogajajo oziroma neke silnice tiščijo razvoj v neko smer, in mi bomo poskušali razložiti, kako so se ta različna gibanja na teh različnih področjih, kako so se obnašala na svojem izvoru in kako so bila kasneje na nek način absorbirana v sam kapitalistični sistem, kako jih je komercializiral, iz njih izvlekel neko presežno vrednost, nek profit, jih v bistvu podvrgo logiki profita in kategoriji vrednosti in kaj so načeloma, kaj so možnosti za naprej oziroma kaj so naše možnosti danes na teh področjih. Ste gledali to, da Jaša še ni? Ne vem, ga počakamo, ali boš ti začel? Lahko tudi začnem. No, bolj pa, to je Leopold Noveli, na moje levi. On je koordinator delovnega odbora za tehnologijo v Iskri, kjer se ukvarjajo trenutno z prosto kodo, z kritičnim, s kritičnim pristopom do proste kode. Na moje desni je zaslužna profesorica Maca Jogan, ena izmed vodilnih imen feminizma v Sloveniji. Na stolu, ki pa je še zdaj prazen, bo pa Jaša Lategano, tudi član Iskre, ki se v bistvu že dolgo časa tako teoretsko kot praktično ukvarja z študentskim organiziranjem. Zdaj pa, Leo, prosim. Ok. Živjo, ja, jaz sem pač koordinator delovnega odbora za tehnologijo in smo se malo ukvarjali s tem, kaj je ideološkega pri samem razvoju programske opreme, ki jo pač ne, uporabljamo vsakodnevno. Pa mogoče, ne vem, se nam pač ne zdi očitno čisto na prvi pogled. In pač, da pa bom to pokazal, bi pa najprej začel z enim zgodovinskim orisom, kako se je pač razvijala produkcija programske opreme. In sicer bi začel z razvojem osebnega računalništva, ki se je začelo razvijati s klubi, z računalniškimi klubi, v katere so se združevali tisti, ki so se z računalništvom ukvarjali kot hobi, kot s hobijem. To je bilo v 70-ih letih v Ameriki in pač te člani teh klubov so pač prosto izmenjevali programe, ki so jih pisali, ne vem, objavljali so jih v glasilih in je pač tako nekako potekal razvoj na pač čisto na nekem takem majhnem področju. Zdaj vzporedno je pač ena taka dosti pomembna zgodba, ki se je odvijala mogoče še na MIT-ovem laboratoriju za umetno inteligenco, kjer pa je bilo veliko študentov in raziskovalcev, ki so hoteli delati z računalniki, niso pa imeli vsi dostopov do računalnikov. Zato so se pač nekak domenili, da
da bo dostop do računalnikov omogočen pač skos, da bodo računalniki polno zasedeni in tudi po noč. In ne vem, če je kdo recimo zaklenil vrata laboratorija, se jih je pač razbil, zato da se je lahko prišlo do računalnika. Zdaj, ko je pa pač ta razvoj nekega, kako bi rekel, pač računalništva kot hobi, oziroma kaj je pač to računalništvo postalo malo bolj popularno, so se pa pač pojavili tudi eni ljudje, ki so videli, da bi se dal s tem kaj zaslužiti. In pač tako je, takrat je, mislim, v 70-ih je Bill Gates investiral v pač nek program, spisal je pač neko programsko okolje, Basic, in ga je začel tržiti. Zdaj, najprej so pač, mislim, zgodil se je to, da je pač nekdo kupil to verzijo enega tega programa in ga je potem pač podelil z vsemi svojimi kolegi iz kluba. In pač takrat je pač ta neka, ne vem, prostovoljna amaterska scena prišla v konflikt z, ne vem, nekim vzhajajočim kapitalom. Bill Gates je napisal eno znano odprto pismo hobijistom in jih v njem označil za tatove. Ampak zdaj izvirni greh, ne, zakaj to, da pač ti pač neko stvar deliš z nekom, zakaj je to kraja, pač v bistvu po moje ne izvira iz pač tega samega razvoja računalništva, ampak pač je izvira odprej pač od pojma intelektualne lastnine in avtorskih pravic. Takrat se je pač potegnal jasno usporednico pač med tem, da ti pač, ne vem, nekomu daš, ne vem, kopijo programa, ki si jo sam kupil, kot pač podobno kot presnemavanje glasbe. In pač to je bilo takrat že pač tudi nekako urejeno z zakoni, da naj se pač to ne bi počelo. Zdaj pač potem se je nekako to klubsko sceno marginaliziralo. Računalnikov so tudi na MIT-u dobili dovolj za vse in pač, ne vem, počasi je kapital napredoval in pač vzpostavil, ne vem, svoj način produkcije programske opreme, pač ki je bila od, ne vem, ki se je pač za vedno več profita piše. Mislim, ki programi se pišejo za profit. Pač če pogledamo, kje smo zdaj, kakšno je stanje na tem področju, ko pač kupiš nek licenčni program ali pa, ne vem, pač dobiš neko piratsko verzijo, vedno, ko namestiš program, pač najprej odkljukaš pogoje uporabe. Zdaj v teh pogojih piše, da tega programa ne boš delil z drugimi, da pač ne boš, da ga ne boš spreminjal sebi, mislim, da ga ne boš sebi prilagajal in pač, ne vem, še neke druge pogoje uporabe moraš podpisati. Ampak zdaj tukaj je pač ključno to, da v bistvu se preprečuje pač neko prosto prehajanje programske kode med ljudmi. Zdaj pač te firme pač ustvarjajo kar velike profite od tega, da prodajajo samo kopije programov, ne, pač ti, ko enkrat program napisan, pač da dobiš kopijo, pač ne rabeš vložiti veliko sredstev. Tako da pač ja, tukaj pač se ustvarjajo veliki dobički, to je ena stvar. Druga stvar je, da se pač ta položaj
ki so si ga pač, ne vem, korporacije ustvarile na trgu, izkorišča za to, da se pač uporabnike navadi na to, da uporabljajo eno vrsto programske opreme, potem pa, ko so pač na to navajeni, ne morajo zamenjati pač za neko alternativo in pač na tej točki je uporabnik prisiljen, da pač plača za ta program pač ceno, ki jo določi proizvajalec in pač na tej točki se ponavadi zelo zasolijo. Na temu se reče vendor lock-in. Pač zgleda pa tako, da ne vem, v osnovnih srednjih šolah dobijo šole pač licenčne verzije enih programov zelo poceni. Ko pa pač ne vem, učenci zapustijo pač šolske klopi ali pa ne vem, odrasejo, so pa pač primorani kupiti pač to programsko opremo, zato ker pač je ta edina, ki jo znajo uporabljati, takrat pa pač se že malo več plača za to. Ne. Potem pač proizvajalci povečujejo svoj dobiček tako, da pač zelo pogosto izdajajo nove verzije programov, pač ne vem, malo predelajo uporabniški vmesnik, tako da pač program malo lep zgleda, pa pač zapakirajo kot novo verzijo, pa prodajajo naprej. To potem pa pač prihaja tudi do ekonomske diskriminacije zaradi samih cen teh produktov. Pa še ena stvar je, zaradi tega, ker pač te programe se kupuje pač kot pač v strojni kodi, pač ljudje ne morejo pogledati, kako uporabniki ne morejo pogledati, kako pač te programi delujejo, kaj naredijo in pač so za njih kot neka črna škatla, se pravi, pač neke podatki grejo noter, neki novi pridejo ven. Uporabnik pa na koncu ne ve, kaj je v bistvu, kaj je program naredil s temi podatki in pač v današnjem svetu je vse pogostejše, da se to izkorišča za nek masovni nadzor nad prebivalstvom. Recimo, ne vem, pač se takih programov je vse polno, ampak pač Skype je en tak primer, kjer je pač nek backdoor vključen v program, tako da se pač lahko pride v sam sistem. Zdaj pa pač skupaj s tem, ko se je pač razvijal kapitalističen način produkcije programske opreme, se je pa pač razvijal kljub temu, da je bil skozi marginaliziran, nek alternativen razvoj. Na začetku, pač v samem začetku, so pač programerji imeli, ne vem, neko idejo, da more pač program služiti uporabniku in da pač ni nujno, da proizvaja profit. Zdaj imamo pač vse več programerjev, ki je pač samo pragmatičnih in programsko opremo piše, pač samo piše in ne razmišlja o nekih ideoloških podlagah, o neki ideološki podlagi tega, ampak pač ker pač programerji vejo, da se bodo programi bolj razvijali, če bo njihova koda dostopna vsem, pač se dostkrat odločijo za tak način razvoja. In ja, zdaj pa pač te alternative so pač prosta programska oprema, mislim, ja, free software in open source. Free software pač se je tudi začel v 70-ih pač razvijati takoj, ko je prišel v konflikt pač s kapitalom, se pravi pa s kapitalističnim načinom razvoja produkcije programske opreme. In pač takrat, ne vem, leta 89 se je pa pojavila prva free software licenca, GNU Public License. In v bistvu gre za en tak hack pravniškega sistema,
Pač Richard Stallman je prišel na idejo, da bi svoj program zavaroval s tako licenco, da pač je izvorna koda programa dostopna vsem, da jo lahko vsak prebere, da jo lahko vsak ureja, da lahko vsak kodo deli z drugimi in jo tudi prodaja, če hoče. Vendar vse, pač vsi programi, ki vključujejo del te proste kode, morajo biti zavarovani s to isto licenco. In zdaj, pač kaj so implikacije take kode? Taka koda zdaj pač v prvi vrsti, mislim, taka programska oprema v prvi vrsti služi uporabniku, pač ni pač nekih drugih, ne vem, interesov zadi, pač kot, recimo, kot bi bil lahko profit, a ne. Vsak lahko pač pogleda izvorno kodo, tako da pač ve, kaj program dejansko počne, oziroma pač ne, mogoče pa lahko vpraša nekoga, če sumi, da program počne kaj sumljivega. Zdaj, kaj še kaj dajzga? Še malo pogledati. Načeljamo se lahko vrnemo kasneje, še v debati k temu, pa bi zdaj dal mogoče, če sam zaključam na kratko, pač da pač tukaj na tem, mislim, mi smo se pač, ko smo se osredotočali na ta razvoj programske opreme, smo videli, kako je kapitalističen način produkcije pač, ne vem, na začetku z nekimi kapitalskimi vložki tudi prevladal nad nekimi drugimi, nad pač alternativami, ki pač so bolj narejena za to, da bi služila skupnosti. In ne vem, zdaj pač se nam zdi pomembno mogoče, da o tem malo ozavestimo ljudi o alternativah. Teda, mogoče lahko s tem zaključim. Hvala. Zdaj bi dal še Jaši besedo, da še on odpre malo svoje polje. Prosim. Okay, tle ne bo zelo prostega prehoda, ampak jaz sem v bistvu eno temo, ki je zanimiva iz, mislim, se je zanimiva samo po sebi, ampak je zame zanimiva z enega zelo konkretnega vidika. Jaz se bom pač malo spustil v en zelo zanimiv in nenavaden fenomen, ki se imenuje študentski upori, študentske gibanja ali pa mladinski upori. In mladinska gibanja, mislim, v bistvu bom bi naredil en pregled približno na nekaterih primerih, kaj to pomeni, zato da bom probal izpostaviti ene zelo specifične stvari, ki se mi zdijo pomembne. In če začnemo s samim pojmom mladinskega gibanja, je pravzaprav to nekaj, kar je, čeprav so recimo protesti in upori in progresivna gibanja, ki bi jih inicirali mladi in ki so nagovarjala predvsem v prvi vrsti mlade, so že, mislim, niso zelo mlad pojav, obstajala so že v precej organizirani obliki, recimo že v 19. stoletju, tudi prvi polovici 19. stoletja, ampak v bistvu se je šele v zadnjih recimo 50 do 70. letih je nastala ideja tega, da je mladina ali pa da so študentje neka avtonomna družbena skupina in da so lahko pač določeni upori ali pa protisistemska gibanja prav specifično mladinska ali pa študentska. Čeprav se mi zdi, da je to vsaj empirično gledano pač pri večini ne drži. Že sicer so se ta organizirani upori mladih ljudi ali pa, ki so jih inicirali mladi, so se nekako so imeli jedro bolj ali manj vedno med študenti, ki so bili recimo do še v prvi polovici 20. stoletja precej malo številčna populacija,
ampak skratka med izobraženimi po možnosti v mestu živečimi na, pač na enem relativno majhnem prostoru. Ampak šele po drugi svetovni vojni se je v bistvu zares razmahnil množični študij, kar je ustvaril predvsem ta pogoj, da so prvič nastale velike koncentracije mladih ljudi v univerzitetnih prostorih, pa recimo v študentskih domovih. In zdaj, da že od začetka povem, ne, da je ena mogoče malo paradoksalna stvar, je, da je ena praktično univerzalna značilnost in zelo pomembna značilnost skoraj vseh študentskih in mladinskih gibanj in vsaj tistih ta večjih in bolj odmevnih, ko so dejansko postali, zaznamovali sistem na mednarodni ali pa svetovni ravni, je bila ta, da so se že v osnovi umeščali v zelo, zelo, zelo širok kontekst, ki je bistveno presegal problematiko specifično mladih ali pa študentov. Skratka, v primerih, ko so mladi inicirali določene upore, so imeli ponovat za podlago kritiko in sicer zelo dosledno kritiko celotnega sistema, celotne družbe in načina, kako je organizirana. Zahteve, ko so jih postavljali, so zelo pogosto presegali nekaj, če mor bi rekel, študentske interesne ali pa mladinske interesne zahteve in so bile pogosto tudi usmerjene v celotni sistem, so bile tudi pogosto radikalne in revolucionarne. In to se je tudi v praksi poznalo, v tem, da so mladi praktično nikoli v zgodovini niso protestirali sami, praktično vedno ko je prišlo do dejanske mobilizacije, je šlo za zelo široka zavezništva, seveda pač ne v vseh primerih, ampak je zelo pogost trend, no, da je šlo za zelo široka zavezništva z ostalimi nemočnimi ali pa izkoriščenimi segmenti populacije. Zdaj, en dober primer je tisto svetovno vrenje, ki se je dogajalo nekako med leti 1968 in 1900, recimo 1973, ki je znano pod imenom Majo 68. Skratka, Majo 68 se je to gibanje, ki je bilo izrazito protisistemsko, rodilo v Franciji kot mladinsko oziroma študentsko gibanje. In Maj 68 je asociiran, je pravzaprav zdaj za nazaj interpretiran kot dogodek ali pa obdobje, kjer se je nekak, kjer so se študenti ali pa mladi vzpostavili kot svoja družbena skupina z svojimi zahtevami in svojimi interesi. In tudi takrat pravzaprav so bile prevladujoče, so bile popularne teorije, da proti sistemski upori ne morejo več biti in nikoli več ne bojo delavski ali pa razredni sploh zaradi tega, ker, ne, ker so pač pretekle zmage delavskih bojev pripeljale do socializma na enem koncu in do socialne države in višjih plač in delavskih pravic na drugem koncu in da so pač delavci v smislu klasičnega industrijskega proletariata pač preveč, da jim je preveč udobno in so preveč integrirani v kapitalizem, da bi se upirali. In ravno maj 68 je bil zvrsten primer tega, koliko napačne so bile te teorije že takrat in koliko napačna je ta interpretacija zdaj. Ker to, kar se je zgodilo, je, da praktično v istem trenutku, ko so šli študenti na ulico, jim je sledila zelo, zelo velik del populacije. Mislim, da 13. maja so študenti okupirali v Parizu, so okupirali Sorbono, elitno univerzo, 15. maja so bile pa že okupirane vse Renaultove tovarne v Franciji. Tam nekje do 17. maja se je zračni promet nad Francijo ustavil in v nekaterih regijah so bile stavke tako intenzivne, da so v bistvu sesule celotni sistem distribucije blag in osnovnih dobrin in odziv gibanje je bil v bistvu ta, da so se študentje, delavci in kmetje organizirali v neke zimprovizirane komiteje, ki so potem skrbeli za distribucijo osnovnih dobrin in za preskrbo. In ta solidarnost in ta zelo široka agenda je bila v bistvu zelo, zelo močna in zelo pomembna.
Seveda bi lahko rekli, da je bila, da je bil element mladosti verjetno pomemben pri oporu proti statusu quo in da je bil tudi artikuliran kot tak, ampak to ne pomeni, da so se ti upori izrazili kot recimo konflikti med generacijami in se tudi v osnovi niso artikulirali kot konflikti med generacijami. Po drugi strani pa tudi ta mladinska in študentska gibanja niso bila zaznamovana z tem optimističnim besednjakom, ki ga slišimo zdaj, ne, kako bomo mi mladi prevzeli vajeti in potem se bo pač bo ta sveži element se vnesel v politiko in bojo stvari drugačne. To v bistvu že spada v besednjak podjetnikov in pospetnikov in funkcionarjev, katerim se mogoče malo kasneje vrnem. To, kar hočem reči, je, da je bila sistemska kritika pa postavljanje zelo široke agende. To dvoje je študentskim uporom in mladinskim uporom je bilo tisto, kar jim je omogočil, da so na nek način postali, bi rekel, mainstream, da so zares postali, da so zares postali množični in univerzalni. In to zaradi tega, ker so pač mladi, tudi če so izhajali iz svojega specifičnega položaja in tudi če so napadali recimo samo univerzo, so svoj položaj, ki je bil v bistvu položaj odvisnosti od enega sistema, nad katerim niso imeli vpliva, skratka odvisnosti in hkrati ne vpliva oziroma ne moči, so pravzaprav izrazili doskrat točno isto situacijo, v kateri se je takrat nahajala velika večina populacije in so s tem, da so naslovili probleme, ki so jih pač pri sebi in v svojem okolju zaznavali, so v bistvu hkrati artikulirali probleme, s katerimi se je soočila velika večina oziroma praktično vsi, razen tisti, ki so pač bili neposredno upleteni oziroma so neposredno organizirali družbo ali pa dele družbe od, ne vem, kapitalistov do politikov, do menedžerjev in tako naprej. To je bilo pač izjemno pomembno in jaz bom trdil, da je to pač ena od ključnih stvari, ki se je spremenila oziroma je zdaj odsotna, ker v bistvu omogoča jim pa to, da ima preprosto, da je značaj in je bil, mislim, je bil, smo ga slišali večkrat pri Liotovem prispevku, da ima preprosto kapitalizem to posebno značilnost, da veliko večino, da velike dele prebivalstva naredi življenjsko odvisne od nekih precej abstraktnih in neopremljivih ekonomskih zakonov in gibanj kapitala na trgu in tako naprej, nad katerimi nimajo pač nobenega vpliva. In s tem, da so mladinska in študentska gibanja pač zagrabla svojo problematiko na tej točki, so pač hkrati jim je uspel narediti ustvariti oziroma usmeriti pač nezadovoljstvo v neko zelo pomembno skupno točko. Zdaj, ta odvisnost brez vpliva je prisotna tudi v političnem življenju in je v zadnjih 30-ih ali pa 40-ih letih vedno bolj prisotna v političnem življenju. Politika v smislu predstavništva, torej in parlament in nevladne organizacije in razne skupine in uradi in društva in tudi v bistvu sindikati in cel kup organizacij so pač interesno organizirane. Gre za predstavnike mladih ali pa študentov ali pa upokojencov ali pa javnega sektorja ali pa zasebnega sektorja ali pa učiteljev posameznih poklicov, panog, identitetnih in demografskih skupin. In jaz bi rekel, da je delno za to kriva ravno nezmožnost velike večine političnih organizacij
da bi razločevale med tem, kdo vse je v tem položaju, da je odvisen in nemočen in pravzaprav na tak ali drugačen način v večji ali manjši meri izkoriščen in kdo igra pomembno vlogo pri organiziranju tega, kdo je pravzaprav na poziciji politične moči, no, in vpliva, kdo pač organizira vsaj eno sfero življenja drugih ljudi. To bom probal na primeru pač pol zelo čez minutko pokazati. Najbolj očitni posledici te nezmožnosti razločevanja se vidijo recimo v tem, da imamo eni izmed najpomembnejših dogovorov v domeni državne politike v bistvu potekajo med recimo socialni sporazum, potekajo med sindikati, delodajalci in državo. In to dobesedno zgleda tako, da so po trije delegati z vsake strani kot enakovredne interesne skupine, kot trije pač lobi, ki ima vsak svoje interese. En pač predstavlja nek par sto ljudi, ki so na različnih funkcijah v državi, eni predstavljajo pač tiste, ki organizirajo pogoje, pod katerimi ostali delamo, eni pa pač predstavljajo svojih, ne vem, 100, 200, 300 tisoč članov, skratka pač so videni kot pač tri interesne skupine. Ali pa recimo tudi še hujši primer je delitev že znotraj sindikatov na poklice ali pa na panoge ali pa na javni in zasebni sektor. Zdaj, malo bolj subtilna posledica je ta interesna delitev nasploh, ki sem je že omenil, in pri mladih mislim, da je ta da je ta sektaški identitetni vidik politike še posebej problematičen. Zato, ker pri študentskih organizacijah ne gre samo za to, da je pač politično zastopstvo takšno identitetno, ampak da so dobesedno imamo organizacije, ki so avtonomne in se izmenično obnašajo kot države in kot podjetja. In preko njih je pač tudi organizirano izkoriščanje. In jaz bi rekel, da je da so te funkcije, na katere pridejo dijaki in študentje, ko postanejo študentski funkcionarji ali pa funkcionarji v dijaških organizacijah, so pač en del ene zelo široke, ampak ne enotne, da ne bo kdo dobil tega občutka mreže, skozi katero se zelo angažirani in pogosto zelo kritični posamezniki so pač izobraževani v to smer, in tukaj štejem zraven tudi razne konference in usposabljanja in srečanja z vplivnimi osebami in v bistvu z eno besedo evropsko sponzorirane interesne dejavnosti mladih. In je pravzaprav angažma in kritičnost posameznikov usmerjena, najprej umeščena v okvir institucij, ki so izkoriščevalske, potem je pa ta kritika je pa pač usmerjena v ravno te identitetne in statusne boje. In ne gre samo za to, da tisti, ki na koncu postanejo, funkcionarji in birokrati in lokalni šerifi, ne pač zaznavajo res temeljnih neenakosti in razrednih delitev, ampak jih pač igrajo aktivno vlogo pri tem, da jih zakrivajo. To se recimo pozna ne samo pri pogajanj z državo, kjer recimo študentske organizacije nasprotujejo minimalni urni postavki in plačevanju prispevkov za pokojninsko dobo, zato ker pač to ni v interesu organizacij samih, ampak tudi recimo v notranji politiki, ko gre za rezanje in osiromašenje in prevzemanje alternativnih kulturnih institucij, kot je K4, Radio Študent in Tribuna. Ta argument, ne, da so te institucije, da so obskuranske in ekscentrične in ne ustrezajo okusom študentov, pač predpostavlja, da tako, ko se študenti kot potrošniki obnašajo na trgu,
kulture in prostega časa odraža njihove dejanske potrebe in želje. In tega ne razumejo kljub temu, da so ti funkcionari na študentskih organizacijah eni od glavnih ponudnikov teh žurov in kulturnih dogodkov in prodajalci alkoholnih pijač na teh trgih. Tako da mislim, da se posledice, mislim, da je ta zelo široka agenda, ki je bila značilna za študentsko organiziranje, za mladinsko organiziranje, ne samo, da je izginila, ampak da je pač absolutno šlo v nasprotno smer. In to mislim, da absolutno ima in ne more ne imeti vpliva na zelo velika števila ljudi, ker pač so to organizacije in ljudje, ki organizirajo praktično zelo velik del vsakdanjega življenja študentov in mladih. No, pogajajo se z vlado o pogojih bivanja in dela, organizirajo žure in prosti čas, študijsko življenje in tako naprej. To je pač po mojem tista glavna stvar, ki je problematična pri teh organizacijah in to, v bistvu jaz, ravno to nezmožnost ločevanja, nekako razredno slepost ali pa nezmožnost ločevanja na tiste, ki so na položaju vpliva in tiste, ki so na položaju odvisnosti in ne vpliva, jaz v bistvu to nezmožnost imenujem pravzaprav ideologija, ki je pač osrednja tema tega glasila in jaz mislim, da jo je treba razumeti na tak način kot nekaj, kar nam pravzaprav preprečuje, da bi se v političnem organiziranju res artikulirali neko agendo, ki res presega, ki res omogoča potem realne spremembe. No, to je malo bolj strnjeno, ampak... Hvala, se bomo še vrnili. Ja, če smem povedati nekaj. Najprej sem bila pravzaprav presenečena, da ste me povabili. Z veseljem sem prišla in z veseljem sem prisluhnila predhodnima govorcema in zato sem se nekako zdaj našla tudi v tem. Namreč, kako sem se našla? V dosedanjih eksplikacijah je bilo pravzaprav izpostavljeno vprašanje razrednosti, vprašanje zakrivanja razrednosti oziroma velike družbene neenakosti, vprašanje oblasti, vprašanje manipulacije in kako temu služi ideologija. No, zdaj pa bom kar prešla kot sociologinja k eni trditvi. Namreč stanje so potem, ko se je družba sekularizirala, mislim predvsem na to zahodno, ko je nehala religijska interpretacija opravljati vlogo, kako bi rekla, vlogo polepševalca in utrjevalca obstoječega reda, so prevzele družbene znanosti. Zelo pomembno vlogo je imela sociologija, no in mimo grede, ker se to tudi v našem javnem prostoru že velikokrat pojavlja in tudi v sociologiji oziroma pri študiju in pri poučevanju sociologije, naj povem tako, da se je v bistvu sociologija od nastanka naprej pravzaprav priznavala kot znanost samo v tisti smeri, ki je imela sicer navzven nevidno, vendar zelo jasno ideološko podlago in to, ta ideološka podlaga je bila po meri nosilcev oblasti. Jaz sem se s temi stvarmi ukvarjala v doktorski disertaciji, kmalo bo 40 let, kar sem jo tukaj na filozofski obranila, šla je potem pod naslovom Sociologija reda. Namreč sociologija je z razlagami, ki so imele značilnosti oziroma so si nadejale značilnosti čiste znanosti, družbo razlagala tako, da je končna posledica bil prilagodljiv posameznik. Pazite, posameznik. Vidim, da tudi v tej knjižici že o tem govorite. Ta poudarek na posamezniku je pravzaprav skozi celo 20. stoletje se stopnjeval. Nekateri, tudi pri nas sociologi, so strahotno prisegali na tako imenovano individualizacijo in hkrati globalizacijo kot rešitev sveta in uvodveno fantastično družbeno urejenost. No in zdaj smo tu, kjer smo. Kjer je pravzaprav prek tega poudarjanja, ko je postalo že kot evergreen,
izbira, prišli do tega, da pravzaprav je tisto, kar je bilo recimo v 30-ih letih v Združenih državah Amerike ob veliki krizi poudarjeno, da kriza ni problem družbe, vsak ima maršalsko palico v torbi, vsak se lahko reši, kako hoče in zna. To je zdaj v Sloveniji tudi resničnost, da o drugem svetu ne govorimo, ker je tudi in je konstantno bil. V Sloveniji smo pa imeli eno manjšo vmes zarezo. No, morda še to predno pridem k svoji oži tematiki. Marksizem je bil s strani te tako imenovane, pravim, znanstvene sociologije vedno razglašan kot ideologija. Čista ideologija. Zakaj? Zaradi tega, ker je od predpostavk naprej pa do trditev in pojasnil o delovanju družbe operiral s preverljivimi in dokazljivimi in v konkretni čas postavljenimi predpostavkami in potem razlagami, skratka z dejstvi, ki so preverljiva. Medtem in to, da je marksizem ideologija, to se vreče pravzaprav od, lahko rečemo, od 1848 v bistvu naprej. Zakaj je bilo ideologija? Ideologija je dobila takrat slabšalni značaj in pri nas je pojem ideologija eden od najpogosteje uporabljenih. Karkoli ni skladno s potrebami po reinterpretaciji in poljepševanju in zagovarjanju in utrjevanju obstoječega reda z rastočimi in strahotnimi neenakostmi čisto razrednega značaja, vse to se označi kot ideologija. In potem, kadar so predvolivne kampanje, mi se pa ne bomo šli ideologijo, mi bomo pa čisti, krasno. In potem ne slišimo drugega kot v bistvu zelo, kako bi rekla, grobo vsakdanjo ideologijo velekapitala. To je naša slovenska resničnost. No, zdaj, vidim, da ste v tej brošuri napisali siamska dvojčka, patriarhat in kapitalizem. To je v bistvu en naslov, ali pa modificiran naslov iz mojega dela Družbena konstrukcija hierarhije med spoloma, ki je išlo pred 25 leti. Zakaj je pa bilo takrat to zelo aktualno? Zaradi tega, ker je, kot bom pozneje videla, problem družbene razredne neenakosti povezan tudi z neenakostjo spolov. No, zdaj bi pa jaz prešla, k temu bom na hitro, kaj mislim povedati kot rekla, uvod v razpravo. Čeprav se zdi, kako da je to neka popolnoma druga tema, pa ni. Boste takoj videli, zakaj ni. Namreč, veliko krat slišimo, da tudi tukaj beremo, recimo, ne, da so kolektivne, da tisto, kar je pri nas še pozitivnega v Sloveniji, da je manjša recimo plačna razlika med spoloma, da je zaradi kolektivnih pogodb. Mislim, kolektivna pogodba so samo forma, ki je nastala v mnogostrankarskem sistemu. Prej je bila to drugače označena, stvar o tem bom še kasneje govorila. Dejstvo je, da je v slovenski konkretni družbi prav socialistična urejenost prinesla ženskam človekove pravice in da se je tudi zelo resno delalo do leta 90. Zato, da bi se v mnogoplastno uresničevale. Zdaj, zelo počasno spreminjanje je odnosov med spoloma, da o odnosih med razredi družbenimi niti ne govorimo. Zdaj, jaz ne bom spuščala v to, kaj razumem pod razredom. Zelo poenostavljeno je bilo, da so pod razredom razumevali samo delavski razred. Pod razredom jaz razumem pravzaprav v družbi med sabo zaradi obstoja družbe nujno povezane velike kategorije, velike skupine ljudi, od katerih ima en majhen del, v sodobnosti je to tisti 1%, možnosti razpolaganja z dobrinami. Zdaj pa katerekoli dobrine so to, ali gre za golo človeško silo, ali gre za eno vrsto in recimo tehnologije, kot je bila razvita v 19. 20. stoletju in prej, ali gre za informacijsko, komunikacijsko tehnologijo, skratka, razpolaganje z vsemi sredstvi, vsemi viri, vključno s človeškimi viri, ki je potrebno za obstoj in reprodukcijo družbe
je predznak za en razred, torej tisti razred, ki je vladajoč. Pa ne glede na to, kako se imenuje, ali je to buržoazija, ali so to sužnje lastniki, ali so to feudalci in tako naprej. Mimo grede, ko sem predavala sociologijo, sociološke teorije, pa sem enkrat smo imeli razpravo o tem, tudi o formacijah in tako, in se en študent mi oglasil, ker sem jaz opozarjala na razliko tudi kvantiteti, kje je več ljudi, kje je večina, kje je manjšina. In pa je en študent rekel, ja, jaz bi bil sužnje lastnik. Seveda, lahko, krasno, če bi šlo za to, da bi si lahko sam izbiral. Ne? Večina si nikoli ni mogla sama izbirati. Skratka, drugi razred, nasprotni razred, kakorkoli ga imenujemo, je tisti razred, ki je podrejen in ki je v podrejenosti toliko zaslepljen, to ste tudi vi že začeli, toliko zaslepljen, da se pogosto ne zaveda tega, zakaj se ne zaveda, zaradi tega, ker so iz njihovega miselnega sveta pravzaprav ali z religijo, ali z znanostjo v bistvu že izključeni dvomi o upravičenosti obstoječega reda. Samo se spomnite na religijsko, krščansko recimo zlago, kjer je že, da bi misel prišla, ki bi bila tako imenovana bogokletna, kajti se izhaja iz Boga in se k njemu vrača, je že to najhujši greh in tako naprej. Ne, skratka, dvom je bil iztiran, tako iz vseh religij je iztiran, dvom kot tisto miselno dejanje, ki sledi osebnim izkušnjam. Skratka, osebne izkušnje večine nikoli niso mogle priti do izraza ali pa so prihajale do izraza na neartikuliran način in tako naprej. O tem bi lahko govorili še, ne nimamo zdaj časa. Ne? Skratka, podobno je tudi družbena znanost, konkretno sociologija. Weber, ki ga mnogi tako zelo častijo, je pod racionalno znanostjo razumel samo tako znanost, ki upošteva obstoječo racionalnost. Ve se pa, kaj je obstoječa racionalnost. Obstoječa racionalnost je produkt ravno tistega razreda, ki razpolaga z vsem živim, in, z vso živo naravo in z neživo naravo. Mimo grede, v 70-ih in 90-ih letih je bilo zato zelo veliko storjenega na področju razkrivanja te vloge, lahko bi rekli, tako imenovane znanstvene interpretacije sveta in tukaj so odigrale pomembno vlogo tudi ženske. Zdaj prehajam na to dimenzijo, lahko bi rekli, dimenzijo družbene, poudarjam družbene neenakosti spolu, da mi ne bo kdo govoril, kot se večkrat v vulgarnosti pojavlja, ja, zdi, kako bomo vsi enaki se zaenkrat še moški narodijo, gotovo. Mislim, to so, mimo grede, zakaj to omenjam? Zaradi tega, ker še vedno srečujemo tako grozljive poenostavitve, tako vulgarne, ko bi rekla, zasmehovalne in slabšalne oznake, samo zato, da se ne bi šlo k bistvu. Bistvo je pa to, da je v kapitalizmu, v okviru roparskega odnosa do vsega živega, vključeno tudi rojevanje ljudi. In jaz vedno pravim, za enkrat, in upajmo, da bo še to, dokler bo človeštvo obstajalo, so ženske tiste, ki so največje producentke človeškega kapitala na svetu. In zaradi tega so bile ženske razumljene. Torej, da o tem, kako je bilo v preteklosti, govorim, ali prav v kapitalizmu, tudi kot tisto okolje ali pa kot tisto sredstvo, ki ga se lahko nemoteno izkorišča za to, da bo omogočala produkcijo bodočih proizvajalcev in produkcijo kanonen futra. Torej dve dimenzije. Ne? Eno je za razmnoževanje pomembna dimenzija, drugo pa za uničevanje. Mimo grede, večina produkcije na svetu, zlasti pa v ZDA, je namenjena samo militarističnim dejavnostim in večina bele tehnike in vseh teh predmetov, vključno z informacijsko, komunikacijsko tehnologijo, je stranski proizvod raziskovanja in produciranja za vojaške namene. To, vse to znamo, ampak še vam enkrat omenim. No zdaj, ženske torej so bile skozi, zdaj pa res povdajno, kot tisočletja pravzaprav, tista kategorija, sicer znotraj razslojena, ampak po tem principu ne, manjšina in večina, večina, ki je bila prisiljena v vlogo, manjšina, ki je bila samo delno prisiljena v vlogo, ki si je pa lahko vlogo, če je šlo za tisti gornji procent, zelo omilila, mimo grede, sem večkrat študentom rekla, ko je bilo zelo pogosto rečeno, ja, ženska je kraljica, ne,
v svojem domu. Katera kraljica pa pere plenice sama, recimo, tako je bilo nekoč, ne? Ali pa zdaj, katera bi kuhala sama in pomeni, da se ve. Torej, osnovni položaj žensk je bil določen s tem odgovorom na vprašanje, čemu služi. Služila je produkciji človeškega kapitala. No in druga stvar, ki se vleče pravzaprav vsaj že 2500 let, ne, popolnoma dvoumna, čigava je. Namreč to je tisto, da je bila v vlogi govorečega orodja, še to celo zelo malo govorečega, čim manj, tem bolje. Ne? No in ti dve dimenziji, biosocialna reprodukcija, torej ustvarjanje ljudi, in reprodukcija razredne družbe, ti dve reprodukciji sta bili pravzaprav vedno povezani. Ženske so bile zadnja podrejena kategorija in to se je razumelo kot naravno stanje. Torej, ženskam se je vedno pripisovalo, da so zelo koristne, religije so to izkoriščale, da so jih poveličevale in tako naprej, vemo kako. No, in dejansko so bile koristne, ker brez tega ne bi bilo mogoče sploh obstajati. V koristne so bile, recimo, če gremo na kapitalizem, koristne so bile tudi zato, ker so, če so bile in ko so bile odvisne od moškega hranitelja oziroma oskrbovalca, so bile koristne, ker so blažile tiste napetosti, ki so se ustvarjale med lastniki oziroma med, lahko rečemo zdaj, delodajalci in delojemalci, da so mirile može, da niso recimo štrajkali in tako naprej zaradi tega, ker so bili doma lačni otroci, one so bile doma odgovorne za otroke in tako naprej. No, o tem Sheila Robot tam zelo lepo opiše, o tej koristnosti. Ne? In mimo grede, tudi v Sloveniji se je poskušala, in ne samo v Sloveniji, v vseh postsocialističnih državah od leta 90 oziroma 89 naprej, žensko se je poskušalo ženske nazaj potisniti, od tja, kamor po naravi sodijo. No, mimo grede, tole, že prej je bilo malo, že v tej vaši brošuri sem tam malo zasledila, zdaj, ko sem brala. Zakaj je bilo toliko pomembno in je pomembno poudarjanje naravnega stanja? Zaradi tega, ker potem se zelo zmanjšajo možnosti, da bi se kaj spremenilo. In zaradi tega se kar naprej poudarja. Vrniti je treba naravno stanje, naravno harmonijo, treba je dati autoriteto nazaj, kam nazaj. In tako naprej. Ne? Skratka, naturalizacija dejanskega, izrazito, lahko bi rekli, napetega, ali pa izrazito navzočih napetosti v družbi, je vedno pomenila pravzaprav prispeve k harmonizaciji, k umiritvi, zato da se ne bi ljudje upirali, ko so že spoznavali svoj težek položaj. Ne? Torej, proces, ki je potekal, oziroma ki poteka v bistvu bolj organizirano od francoske revolucije naprej za izenačevanje možnosti, je pravzaprav vodil od objekta k subjektu. V vabilu sem prebrala, da pravzaprav sistem vedno usrka potem tisto, kar se dogaja, kar se je pozitivnega zgodilo. Razlika, recimo, če primerjamo 19. stoletje, pa konc 20, druga polovica 20. pa začetek 21. je v tem, da se je kritična masa prej izključenega ženskega spola iz izobraževanja na najvišji ravni toliko dvignila, oziroma je tako narasla, da preprosto tega, kar bi si mnogi oblastniki želeli, ni več mogoče zagotavljati. To pomeni, da je na celi črte ali pa na vseh področji vedno budno oko večine organiziranih žensk, ki se borijo za svoje človekove pravice. Torej, jaz sem imela veliko več stvari pripravljenih, se upravičujem, ker mislim, da sem presegla že tist predvideni čas. Ne? Jaz sem v bistvu tega vsi, ampak na to sem računal, tako da, kot je ponavadi. Torej, tako. Jaz bi vas na nekaj upozorila, ko sem rekla, da treba vedno biti buden. Vse pravice, ki so jih dobili, bodi si kot celota moški in ženske, pripadniki podrejenih družbenih plasti ali razredov, vse so bile pridobljene oziroma priborjene
po dolgem času, po velikih žrtvah in z veliko, veliko prizadevanje. Če znanost o družbi zanemari način pridobivanja pravic in če se obstoječe pravice, bodi si recimo v 70-ih letih prejšnjega stoletja ali sedaj, razlagajo, kakor da je to nekaj, kar je prinesla modernizacija, je to spet eden od elementov zakrivanja. Zaradi tega, ker če aktualni sedanji recimo pripadniki plasti, ki so izkoriščene, ne vejo, kako je prišlo do tistih pravic, ki so jim sedaj kratene ali ogrožene, potem je veliko težja pot do organizacije upornosti. In kaj se je dogajalo tudi na področju sociologije. V sredini 20. let je veljala družba kot brezrazredna družba, ki nima ne vrha ne dna, prispodoba je žoga, vsi smo nekje v sredi, tisti, ki pa še govorijo o razredni družbi, tisti so pa tako totalno zastareli, da se o tem sploh ne splača več govoriti. Mislim, to je bila uradna, pravzaprav lahko rekli, ideološka podstat tiste sociologije tudi, ki je veljala pred 50 leti kot vrhunec, ki naj bi sociologijo v zlato dobo znanstvenosti pripeljala in na Ljubljanski univerzi se je to tudi prodajalo od nekaterih sociologov, ki so bili prepričani, da je edino tista sociologija, ki jo je zagovarjal Talcott Parsons in ki ni drugega pravzaprav kot po svoje zelo lepa obleka za ideologijo American Way of Life, da je tista sociologija edino prava. Zato ni naključje, da je bilo pogosto tudi tako, kako bi rekla, so bili taki napeti odnosi med redkimi, ki so in smo recimo še nekako ustrajali na teh, kot so nekateri taki zelo moderni sociologi recimo pred 50 leti govorili, da tisti, ki še recimo uporabljamo pojem razreda ali kaj podobnega, da je to tako imenovana torej Schuster und Schneider ideologija, torej ideologija prostih rokodelcev, ne, čevljarjev in krojačev. Ne. Tako, in zdaj smo pri krojačih. Jaz mislim, da sta vidva zelo opozorila na celo vrsto teh škarjic, ki jih bo treba pri krojenju alternativ uporabljati. Ne. Zdaj, če pa vas še zanima, kaj več bi mogoče kdaj drugih samo na to temo, ampak vas pa opozorim na nekaj, oziroma sem prinesla pokazati, kako je treba biti vedno buden, ker se vsake toliko časa pojavljajo in kar naprej ideje, da je treba spet ženske vrniti v naravno stanje in tako naprej. To poslušamo v Sloveniji najmanj 25 let, so potem različni poskusi, da bi se to tudi institucionalno podprlo. Zaradi organiziranega ženskega delovanja v glavnem so propadli, ampak vsake toliko časa kot reka ponikalnica bruhnejo na dan. No in pred dvema mesecema je bila na Brdu zelo velika konferenca vseh mogočih ženskih organizacij in tako naprej, kjer je bil na koncu sprejet feministični manifest 2014. No in potem so ta manifest spremljalo 8 zahtev zelo jasnih. Skratka, dejstvo je, da brez budnosti, brez spoznavanja realnega stanja, ki ga lahko da nepristransko raziskovanje in brez organiziranega delovanja in združevanja na jasnih, lahko bi rekli, objasnih ciljih, kaj se hoče ohraniti ali kaj se hoče doseči, je nemogoče pričakovati, da ne bi se pridobljene pravice še naprej rušile. Ker rušijo se že, zelo sistematično in tako naprej, pod firmo najrazličnejših, zelo lepo rečnih razlag. Toliko za uvod, mislim pa, da niste verjetno tega pričakovali, ne bom se pa ukvarjala, mimo grede, s kakšnimi problemi, cisgender, transgender, grili feminizmu in tako naprej. Ne bom se ukvarjala recimo s tistimi feminizmi, ki so nastali kot protivtež radikalnemu feminizmu, ki hoče s spremembo položaja žensk tudi spreminjati družbeno strukturo. Kako to poteka in v kakšni medsebojni odvisnosti je tema, ki jo sicer na široko obravnavam, ampak zdaj ni čas tukaj več za to, tako da če bo pa kakšno vprašanje. Jaz bi se načeloma kar vrnil k vam nazaj, bi
podal pač primer. Mislim, da malo po drugi svetovni vojni je Edward Bernays, ki se je ukvarjal z marketingom, ki je bil takrat pionir marketinga, je naredil eno zelo genialno potezo, v kateri v marketingu še zdaj govorijo. Klicali so ga k sebi lastniki velikih tobačnih tovarn in so mu rekli, kako naj prodamo mi cigarete ženskam, zato ker zdaj izgubljamo polovico trga. Ženske ne kadijo, mi dobimo zaradi tega manj profita. In je on naredil pač propagando, da je dal ženskam, najetim igralkam v roke cigarete in so šle pač na ulice in so govorile, to je bakla osvobajanja. Kako gledati recimo na nek tak dogodek? Ker mislim, da se to dogaja pač tudi danes, recimo na primeru Googla. Recimo, ja. Krasen primer. Torej, gre za to, da se kakor se ena niša izprazni kot vir profita in ekstra profita, tako se najde nova. In takih niš je bilo veliko. Najprej usmeritev ciljna publika ženske, ko so začele vstopati v javnost, ko so postale ekonomsko bolj ali manj neodvisne, kljub temu, kljub nižjim dohodkom in tako naprej, kar je še vedno, ampak postale so že samostojne, avtonomne potrošnice in ni njihovo kajenje ali njihovo nekajenje bilo odvisno več od toliko od moževega dohodka, ampak od njihovega. In to je en primer take niše. Drug primer, ki je tudi povezan pravzaprav s spolom. Velika niša, ki se izteka v veliki pornografizaciji sedaj, se je začela pravzaprav ravno v 60-ih letih. Ena od reakcij na študentske upore in na težnjo potem, da bi se pravzaprav radikalno začela spreminjati družba in da ne bi samo za profitom, je bila pravzaprav seksualna revolucija. Bolje je bilo usmeriti ljudi na lastno telo, na lastni seks, kako pa na to, da bi se recimo začeli ukvarjati z družbenimi okoliščinami. Ne? Tako da to je tako zanimivo in vedno se najde neka nova niša z informacijsko-komunikacijskimi tehnologijami. Se je pa ta možnost manipulacije nad ljudmi strahotno razširila in pravzaprav je postala totalna. Mimo grede, ampak tudi tukaj niso nameni, kako bi rekla, zelo človekoljubni. Pred 3 meseci sem morala iskati ene kraje, pa sem gledala po internetu v zahodni Nemčiji, kakršenkoli majhen kraj, kjer je bilo kakšno taborišče, zaradi tega sem iskala, je bil fantastično predstavljen. Vsaka hiša, vsak mostiček in tako naprej. In potem pa krasno, sem zadovoljna, ki tako se lepo, pa lepo gledam enkrat od spod. Produced by US Army. Torej, ZDA vojska ima fantastičen načrt, tudi za vsako vas v Sloveniji, za vse, kar giblje in kar deluje na tem svetu, pa mislite, da po naključju, to se ni nihče igral s tem. To je sistemsko, bi lahko rekli. Ne? Ampak to se dogaja. Absolutni gospodari sveta. In če v ZDA mimo grede, kdo opozori na to, da bi bilo potrebno več otroških javnih vrtcev, da bi bilo treba podaljšati dopust, starševski dopust in tako naprej, je v hipu razglašen za komunista. Ali pa najmanj, kar je za socialista. Ampak že to je tako grozljiva zmerljivka, tako približno kot v Sloveniji, ne, sedaj. Mislim, že četrt stoletja. V Sloveniji je tudi najbolj, mislim, to lahko samo vzamete tiste telemedije, določene medije, ne, tiskane in druge, Twitterje, ki pa se boste prepričali, kaj pomeni, če te nekdo označi za komunista v Sloveniji ali pa v ZDA. To je zelo primerljivo. Skratka, gre za to, da se vedno najdejo nove niše, odkoder se lahko še črpajo dobički, ne. Ker dobiček je glavna gonilna sila. Elvin Guldner, zelo znan kritični sociolog, je to izrazil z formulo, da razvoj kapitalizma je more but the same. Ne? Vedno več, to je rast, ne pa razvoj, rast, ampak vedno enako, na enak temeljni način. In zato je to pomembno, recimo, da zdaj, kar je kolega Leo, ne, razkril, kako se v bistvu tudi ta najnovejša tehnologija, IKT tehnologija, torej lahko zlorablja in uporablja za to. Mimo grede, eno od sredstev, ki tudi mnogi ljudje dolgo časa niso bili pozorni, je to, da je v vse predmete, ki se uporabljajo, recimo v vsakdanjem življenju, praktično ugrajeno tako imenovano moralno zastaranje, ne. Včasih se je pralni stroj kupil, pa jaz sem s prvim pralnim strojem prala 25 let.
pa dva otroka oprali, pa celo družino, pa vse mimo grede, ne? Ne mislim otroka v stroju, da se razumemo. Ne? Torej, ampak pazite, naslednji je potem trajal enih 10 let, pri onem naslednjem je že sam serviser rekel, pa so fine znamke, je rekel, ja gospa, veste, to, če ga boste imeli 2-3 leta, bo v redu, to je to. Mislim, to je grozljiv odnos, to je tudi z ekološkim vidikom povezano. Ne? Grozljiv odnos, da se lahko ropa naravo ne izčrpava, ne da bi se pomišljalo na naravo in ljudi, ne da bi se pomišljalo na to, da, se, da je treba v bistvu neke vrste, prvič kakovost, drugič pa dolgotrajnost, misliti na dolgotrajnost. Ne? Zdaj, vidva sta oba govorila o ideološki zakritosti, o nečem, o nekem zdravorazumskem mišljenju, tem, kako se nam nekaj daje samo po sebi za, za logično in pač delujemo potem v teh okvirih. In recimo zanima, Leo, če uporabljam nek produkt, ki je recimo Apple produkt, je to produkt, ki je narejen v nekem zaprtem sistemu, delo bo sicer zaradi tega dosti optimalno, ampak kakšne možnosti imam, če ne uporabljam produkta, Ki je v bistvu produkt zaprte kode. Kakšne so možnosti produkta odprte kode za, za moj osebni razvoj in za pač družben razvoj? Zakaj recimo je slabo, da mi je normalno, da delam na Apple-ovem računalniku? Ja, mislim po moje, da ni nič čudnega, če bi delal na Apple-ovem računalniku, že sem zaradi, ker je toliko močna, ker so reklame toliko močne, da te prepričajo v to. Da pač tak produkt izbereš. Ne? Zdaj jaz vidim pač konkretno po Apple-u, ne vem, mogoče pač najslabša stvar v tem, da je pač čist proizvod neke, ne vem, kapitalistične produkcije, v katero je vključeno ogromno izkoriščanje. Recimo proizvodna cena za iPhone je 5 evrov, mislim, $5 prodaja se pa za 500. Pač delavci delajo v pač neživljenjskih okoliščinah po 14 do 16 ur na dan. Pač eno tovarno so morali zapreti oziroma pač zamenjati podizvajalca zaradi tega, ker je bilo toliko samomorov med delavci. No, vem, pač en material, ki se uporablja v iPhone, je pač pridobljen iz korali in se pač koralni grebeni uničujejo zaradi tega. To je pač ena, ne vem, čist taka, ne vem, družben vidik. Zdaj, mogoče, kar se tiče bolj mojega tehnološkega vidika, je pa ta, da pač je programska oprema, pa pač tudi strojna oprema, oboje je patentirano, zavarovano z licencami in se pač prepričuje ljudem, da bi pač to samo programsko opremo prilagajali po svojih potrebah. In pač spet, ne, pač proizvedena je s namenom, da dela profit. Sej pač produkt je, ne vem, najbrž zaključen, pa dober, samo je pa pač obarven skrbjo delavcev. Pa najverjetno je pač vse aplikacije, ki jih dobivamo na pač naše iPhone, najbrž niso aplikacije, ki bi realno odražile našo potrebo. Ja, sej ne, pač mislim, do neke mere se pač potrebe ustvarja. Pač se strani, ne vem, množičnih medijev, kaj reklam. Množični mediji so posredniki pravzaprav samo. Ustvarjanje umetnih potreb, to je pa že od leta 72, ko je bila Štokholmska konferenca o okolju, pravzaprav tisto, kar je neločljiva sestavina ravno kapitalističnega načina, ker ti moš vedno nekaj novega, ravno zato pa ljudi prepričati, da je nujno potrebno, da imaš ravno tisto. To so te umetne potrebe, recimo. Zdaj je vredo, vprašanje, kaj je, ne? Kje se meja konča med umetnimi. Mislim, da bi tisti, ki nimajo dejansko temeljnih možnosti, da bi sploh zadovoljili potrebe po hrani, da se tam že da prva meja potegniti, kaj je nujno in kaj ni, recimo. V sobotnem intervjuju, v sobotnem objektivu dnevnikovem je
Kristina Božič delala intervju z Jeromom Rusom, to je ustanovitelj spletnega magazina Roar Mag, in bi navedel eno par stavkov iz intervjuja. In sicer Rus pravi, da je v stari viktorijanski dobi kapitalizem povečal bedo do take mere, da je bila ta grozljiva. Odgovor na to je bilo organizirano delovsko gibanje, prilagoditev kapitalizma, na te spremembe pa je bil fordizem. Fordizem je bil nova oblika dela, produkcije in dominacije, ki je delovcu omogočila televizor, avto in dom v predmestju. Bede ni bilo več. Ampak ustvarjalo se je nekaj novega, ustvarjalo se je eksistenčno dolgočasje. In leta 68 so vsi množični protesti bili odgovor na to dolgočasje. To eksistencialno dolgočasje je bilo pač artikulirano v teoretskih prispevkih. Na ulicah so vzklikali gesla. In kapitalizem je tudi tu našel način prilagoditve. In Rus pravi, da so to sedanje kognitivne oblike dela. Če sem navedem en stavek, Steve Jobs in vsi podobni guruji so izšli iz generacije 68 in ustvarjali kapitalizem, ki je zelo dojemljiv za težnjo po ustvarjalnosti in samoresničitvi. Seveda je ta ustvarjalnost in samoresničitev zgolj del zahodnega sveta, ker živimo od krvi ostalih, ostalega dela sveta, predvsem tretjega. Ampak potem Rus pravi, da tudi zdaj kapitalizem udarja v svoje meje, da ljudje vidijo, da je ta individualizem pretiran in otojenost, ki jo individualizem prinaša, je prevelika. In odziv kapitalizma na to je ekonomija deljenja, se pravi poudarek na skupnosti. In Rus pravi, da se bo sistem vse skozi prilagajal in vprašanje je, na kateri točki ga lahko prehitimo. Da me pa zanima, a misliš, da gre res za to, kdo je hitrejši? A smo hitrejši pač neka protisistemska gibanja ali hitrejši kapitalizem, ali gre bolj za neko izmikanje oziroma proizvajanje strategij za uvajanje specifičnih praks, s katerimi se izognemo po vrednotenju, po predmetenju, ker v bistvu ne glede to, kako hitro se kapital premika, vedno se zgodi vsaj dvoje. Poveča se redistribucija in s tem, ko se poveča redistribucija, delno pomaga recimo razrednemu boju. Če pogledamo primer glasbe, vsaka nova glasba se zelo hitro komercializira, se zelo hitro začne presežen profit iz nje vleči, ampak recimo je pa ogromna redistribucija punk rock glasbe, ki ima izrazito antisistemska besedila. Druga stvar, ki se zgodi, pa je, da se osnujejo neke nove radikalne prakse in nove strategije napada. In kako pač preseš to, da kapitalizem srka vase? Najprej eno zgodovinsko pripombo, ki mislim, da tudi delno odgovarja na vprašanje. To, o čemer si govoril, o fordizmu, ne? To se je pač na koncu kulminiral ravno v tem, kar sem govoril v maju 68. To je bil v bistvu zunani rob, ob katerega je fordizem trčil. In trčil je ob zunani rob pravzaprav ne zaradi tega, ker ne po mojem primarno zaradi tega, zaradi eksistenčne bede ali pa zato, ker bi kapitalisti rekli, aha, zdaj pa preveč, zdaj bo šlo preveč v ene smer. Preprosto, ena od značilnosti tega, ne, fordizma je bila prvič, da so bili delovke in delovci, pač, ne, ker fordizem je bil organiziran okoli velikih konglomeratov. Bila je pač veliko podjetje, ki je pač bilo je nasprotno od tega, kar se je potem zgodilo deljenje in outsourcenje na podizvajalce. Takrat je v bistvu šlo za koncentracijo v čim večje podjetja, tudi zato, da so bili in menedžeri, in ki niso bili lastniki, ker potem so začeli postajati lastniki, ker so strateško so dobivali delnice kot nagrade in tako naprej, in so bili pravzaprav zaposleni, kar pomeni, da so bili v osnovi na strani delavcev, ne zaradi lastnih prepričanj, ampak ker so bili v bistvu odvisni od istih pogojev. Bila je ena velika tovarna, so bili menedžeri, strokovnjaki in nekvalificirani delavci, in v interesu vseh njih je bilo, da pač ta tovarna preživi. Če je lastnik rekel, vi morate pa narediti to pa to, ker se bo s tem povečal moj profit, in je bila s tem ogrožena recimo stabilnost
ene posamezne tovarne, je bila s tem ogrožen, je bil s tem ogrožen položaj tako delavcev, kot menedžerjev, kot inženirjev in vseh, ki so pravzaprav v tem funkcionirali. To je prva stvar, velike pravzaprav koncentracije, temu je sociologija kljub svoji reakcionarni si rekla, ali pa mogoče zaradi nje rekla organska solidarnost ali mehanska solidarnost, ne vem, kje nekaj. Torej, organska solidarnost organska je ta moderna je, družba. Je ta moderna ne, družba. Moraš zaradi velike dela biti vsak In druga stvar je pa ta, preprosto je delovski boji, ne, po eni strani pritisk Sovjetske zveze in vzhodnega bloka, po drugi strani pritisk delovskih bojev sindikatov in socialističnih strank že na Zahodu, se ni nehal po drugi svetovni vojni, ampak se je v veliki meri stopnjeval, ali pa je občasno pač se stopnjeval, ali pa se je pač vsaj v nekaterih delih Zahoda stopnjeval. In v bistvu so, ne, ni šlo za to, da so rekli, ok, razredni kompromis, imamo socialno državo, imamo više plače, zdaj smo pa zadovoljeni, ampak se je pravzaprav pridobivali vedno več koncesij. In na neki točki se je zgodil to, da je bilo teh koncesij preprosto preveč, oziroma en velik faktor je bil ta, da je bila brezposelnost v nekaterih zahodnih državah, tudi zahodnih, kapitalističnih, ne samo tukaj, že tako nizka, da je v primerjavi z tem, kar je običajno za kapitalizem, bi lahko praktično rekel, da je bila polna zaposlenost. In posledica tega je, da ni bilo te grožnje rezervne armade brezposelnih delavcev, ki je ključna za discipliniranje vseh, ki so v meznem razmerju. Ne, če pač se ne boš prilagodil, če ne boš delal za nižjo plačo in če ne boš pristal na rezanje dopusta in tako naprej, bom pač najel tizga tam na cesti, ki bo z veseljem delal za polovico tvoje plače in, ne, to je, in to je to, konkurenca se pač prestavi znotraj med izkoriščene. Ne. To je v nekaterih delih Zahoda praktično zginali. Bilo socialna država je bila, mislim, te pritiski sindikalni so bili tako radikalni, da se je to manjšal in to je po eni strani povzročal, to je po eni strani seveda škodil, neposredno škodil kapitalu, neposredno škodil profitom. Po drugi strani je pa pač tudi nekak upor postal bistveno lažji, ni bilo te eksistenčne grožnje, da boš pač preprosto odpuščen, če boš stavkal, če se boš odprl. In zato so se delavci, recimo v Franciji, ravno maja 68 spet je primer, da ko so delavci se pridružili študentom, so temu nasprotovali ne samo oblasti, ampak tudi njihovi sindikati in njihovi sindikalni voditelji in so se kljub temu odprli, ker so bili v bistvu pravzaprav čist brez strahu. Takrat ne samo, da se je potem zgodila kriza, ampak se je zgodil tudi neki čist namenskih ukrepov, ki so sistematično, tako kot je Volkerjev šok slavn, ki so sistematično povečali brezposelnost. In potem so prišle na oblasti neoliberalne stranke, so prišle, je prišel Ronald Reagan, je prišla Margaret Thatcher, ki so potem sistematično tudi uničevale sindikate in pravzaprav so upori niso nehali, dokler se ni začel delavcev in delavk res sistematično in na veliko odpuščati. In Fordizem je v bistvu primer tega, česar je kapitalizem sposoben dejansko, je postal toliko socialen in toliko enak, da je skoraj ukinil samega sebe. Pač kapitalizem, mislim, da tega preprosto ne premore takega življenjskega standarda za toliko dolg časa, če pa že je pač vezano na zelo visoko gospodarsko rast, ki je bila takrat rekordna. In to tudi pove nekaj o tem, ne. Če si predstavljaš, kako to, da je kapital pravzaprav lahko omogočil vse te koncesije in brezplačno šolstvo in brezplačno zdravstvo in javno brezplačno varstvo otrok in tako naprej in še vedno ustvaril dovolj profita, da se je pač reproduciral, kakšna je razsežnost teh profitov šele zdaj v času, ko se te stvari uničujejo.
To. Smela sem nekaj dodati. Namreč so zelo velike razlike med posameznimi državami. Trije glavni tipi so, recimo, Norveška ima kapitalistični sistem, ampak stopnja družbene neenakosti na Norveškem je izredno nizka v primerjavi z ZDA. ZDA praktično nima cele vrste pridobitev in tudi sindikati so v glavnem prepovedani. V Nemčiji, Zvezni republiki Nemčiji so bili vrsto let po drugi svetovni vojni sindikati preprosto prepovedani z zakonom. O tem se v bistvu ne govori tako naprej. Tako da je recimo na enem polu, če vzamemo kot skupno merilo visino družbenega proizvoda, ne, bruto družbenega proizvoda, recimo je primerljiva, so primerljive skandinavska država z ZDA, ampak družbena kohezija, povezanost, potem pa stopna revščine, občutek varnosti, to je pa nekaj popolnoma drugega. V skandinavskem tipu, zlasti recimo na Norveškem, je minimalna stopna revščine in tudi nima nobenih recimo takih okupatorskih teženj navzven, ampak zelo, zelo pomaga tudi na področju izenačevanja možnosti po spolu. Medtem, ko je popolnoma, torej mešana situacija je recimo v Veliki Britaniji, tam je zelo veliko škode naredil ta režim Margaret Thatcher, ona se je za vitko državo, ne, tako zelo trudila in jo je tudi uspela socialno. Druga skrajnost to pa ZDA. Tako da, to so velike razlike znotraj. Ne. Ena stvar, mogoče, ker ste v začetku postavili vprašanje, a če so kje kakšne meje, do kje bo šlo to, recimo, ne, ta eksploatacija, izraba in vsega tega. Poglejte, že zelo so vidne posledice, ki zadevajo vse. Naravne, torej naravno okolje. Ampak jaz sem prepričana, da dokler bodo nosilci moči imeli možnost, da se bodo izdvojili iz teh katastrof tako ali drugače, dokler bodo oni imeli svoje oaze, do takrat se bistveno in resno ne bo spremenilo. Do takrat bodo tonili še naprej določeni otoke in grozljive stvari. Skratka, kolikor bolj hude bodo naravne katastrofe in kolikor bolj se bo ožil prostor za izmikanje od tega, ampak vemo, da bogate rezidence imajo drugačno možnost varstva in varnosti kot recimo večina mestnih, do takrat pravzaprav ne bo tako resnih prizadevanj in da bi se te meje postavile, dokoder se sme iti. Zelo veliko se kolega Andrej Kiran s temi stvarmi ukvarjal in se še ukvarja. Ne, to, ravno ta problem zamejitve sicer neverjetnih možnosti poseganja v prostor pridobivanja recimo surovin za nove proizvode. In tako, ne. Koliko škode se ustvarja recimo s tem, ko se morajo kar naprej recimo novi predmet, nove informacijsko-komunikacijske tehnične tehnični pripomočki se morajo kupovati, istočasno se pa ustvarja recimo velika škoda tam, ker se odmetava in vemo, kaj se to dogaja, tu gre v Afriko in tako naprej. Skratka, to so kako reka, take stvari, ki zahtevajo dejansko povezovanje po celem svetu. Ne. Zdaj, takrat je bilo recimo pred 150 leti oziroma 160 proletarci vsede že združite se. To je bilo geslo, ki je bilo antipod temu, ker oblastniki so fantastično združeni. Tudi zdaj vidimo. Da imamo Davos, ne? Kaj pa je to drugega kot gospodje, najvišji položajo in največji bogataši združite, ostanite še naprej združeni. To je to. Ampak ta združitev ni predstavljena kot združevanje. To je predstavljeno kot nekaj normalnega in skrajno racionalnega. Oni bdijo nad racionaliteto celega sveta. Mi smo pa tista, kako bi rekla, ljudje, večina ljudi, so pa toliko potrebni te racionalnosti, kolikor omogočijo, da se njihova racionalnost na njih, po njihovih merilih definirana racionalnost ohranja. In utrjuje, ne? In to je v bistvu, mislim, to je v tem je pomen kategorija razreda. To je pravzaprav zaradi tega je pomembno. Tako. Ne? In v tem smislu ne gre za, mislim, nima pojem razreda nobene povezave z neko idealizirano podobo industrijskega proletarca, delavca ali pa. Pravzaprav gre za, sej tudi, mislim, marksizem je imel, ali pa nekatere struje v marksizmu so imele tendenco zelo rigidnih definicij, pa tudi ne, to so ne tisti, ki imajo tak pa tak odnos do produkcijskih sredstev, ali pa so neposredno mezni delavci, ampak gre za odvisnost od meznega dela, gre za odvisnost od tega, od sistema, nad katerim pravzaprav nimaš vpliva, ki je življenjska prisila. V tem smislu je
pravzaprav študent ali pa, ali pa praktično katerakoli ženska ali pa, ali pa upokojenec ali pa so pravzaprav že v tem istem položaju. Mislim, med, torkoli. Mislim, ne. Ja. Ženska, ki upravlja reproduktivno delo, skratka neplačeno gospodinsko ja. Delo v zasebnem gospodinstvu, je odvisna od mezdnega odnosa. Je odvisna od tuje mezde, ne od tiste, ki je sama neposredno pridobila, ampak je odvisna od mezde. In je še to hujš, ker ne, je pravzaprav... No, zdaj pa, ker se že to omenili, pa še ena stvar, ne, ker se vleče, iz, od kar so ženske se začele zaposlovati, mimo grede, to je stara stvar, davno pred socializmom že in še veliko hujše je bilo do socializma. Torej, ženske, ko so se začele zaposlovati, je bilo ideološko definirano, da je njihovo pravo mesto doma. Ne? One so tiste, ki so čuvarice doma, kraljice doma in tako naprej. Ker je to bil družbeno veljaven vzorec in ker je bil varovan z vsemi sredstvi, od moralnih norm do pravnih strogih zapovedi, je bilo razumljivo, da če so se ženske zaposlile, vstopile v javni prostor, da so pravzaprav prekršile se zoper ta veljavni red, zoper vladajočo ideologijo in zaradi tega je popolnoma normalno, da so dobivale in da še dobivajo nižje dohodke. Zaradi tega, ker ste na nepravem mestu. In mimo grede bile so pa hkrati rezervna armada in so še pogosto rezervna armada, po drugi svetovni vojni pa jih ni bilo več mogoče na tak način, kot po prvi svetovni vojni, potisniti nazaj, recimo v vseh industrijsko razvitih državah, ker se preprosto niso več, so se pa že toliko organizirali, da se niso več postile. Ne? Tako da to je silno zanimiva ta dinamika. Ura že deset do, jaz ne vem, da nas bomo vrgli od tu ven. Ja, jaz bi še... Ne bojo? Bi vseeno pač odprl vprašanje za publiko, zato da ne bomo predolgo govorili. Tako da, če ima kdo vprašanje, prosim, za kogarkoli izmed naših treh. Ali pa komentar, karkoli. Okay. Jaz bi imel vprašanje za vas, profesorica Joga, in sicer, kaj se dogaja z feminističnim organiziranjem v Sloveniji? Se to uspe reproducirati, bo to obstalo, ali je to odvisno od nekaterih strokovnjaki in aktivistk in tako naprej in aktivistov, ki so pač še nekako dediščina prejšnjega sistema in pač... Ja, hvala. Predvsem niso dediščina samo prejšnjega sistema, to, kar se je uresničevalo v socializmu in česar še ni uspelo zdaj razrušiti novim oblastnikom, se je pravzaprav začelo v 20-ih letih z zelo jasno strategijo socialne demokracije v tem prostoru. Zoper, recimo, enako plačilo za enako delo, volilna pravica, pravica do izobraževanja, zoper nasilje v domačem okolju, vse to je bilo v 20-ih letih postavljeno v okviru strategije socialne demokracije. To je prevzela komunistična partija, oziroma to se je potem v veliki meri začelo uresničevati po, s letom 46 z ustavo oziroma po, s socialističnimi ukrepi. No in po letu 90 se je pa poskušalo to razrušiti vse, prav zato češ, da je to komunistično. Mimo grede, problem usklajevanja dela in družine je bil pred 40 leti. Zelo, zelo jasna sestavina strategije družbenega razvoja. Sama sem sodelovala v podiplomskem interdisciplinarnem izobraževanju najrazličnejših strok od medicine do prava, psihologije, sociologije in tako dalje, kjer smo izobraževali ljudi, ki so bili na katerih namen je bil razširjanje na različnih področjih tako imenovanega modela humanizacije odnosov med spoloma. Zdaj, kaj se sedaj dogaja? Dogajalo se je zelo veliko in to je zelo pomembno. Leta 91 po zasuku sistema, mimo grede, to ni bil, kako bi rekla, to je bila revolucija, kontrarevolucija je bila to dejansko, z pravnega vidika na materialnem in duhovnem področju, moralnem, se je utrdila z zakonodajo novembar, december 91, no in v 90-91 je bila javna razprava o ustavi. Takrat so hoteli ponovno z ustavno normo pravzaprav zavladati ženskemu telesu in ženske spet imeti kot reproduktivna orodja, samo ne rodilna orodja. In to je bilo, to je bila takrat gonja zoper člen o svobodnem odločanju o rojstvu otrok.
No in takrat so vse ženske in skupine, ki je bilo zelo razpršeno, od tistih na, v okviru recimo krščanskih demokratov, do takrat, kako se je imenovala takrat sedanja SD, več točno ne vem, ali je bila že, ne vem zdaj čisto točno, ali je še bila Zveza komunistov, skratka, cela, pa cel niz ženskih organizacij so se zedinile, stopile skupaj proti temu. Imele, bile so tudi precejšnje demonstracije v Ljubljani, javno in drugod, no in je uspelo ženskemu gibanju obraniti to. V vrsti drugih držav to ni se zgodilo. Mimo grede, raziskave slovenskega javnega mnenja so potem dvakrat v meritvah 90-ih in zdaj v tem stoletju pokazale, da je v Sloveniji zaupanje v žensko gibanje v primerjavi z vsemi drugimi državami, ki so nekoč bile v socializmu, tudi glede tak socializem je bil bistveno drugačen od slovenskega, to sama vem, so, je najvišji. Torej, delež tistih, ki zaupajo ženskemu gibanju v Sloveniji, je daleč višji kot pa recimo v, na Hrvaškem ali na Poljskem in tako dalje. Ne. Mimo grede je zelo zanimiva praksa na Poljskem, ne, ali pa na Mačarskem. V hipu jim je pravzaprav uspelo uničiti sistem družbenega, oziroma javnega varstva otrok in tako naprej. Strahotno hitro jim je uspelo ravno onemogočiti, da bi lahko ženske regulirale svoje reproduktivne sposobnosti. 95, 20 let je že sem bila na konferenci v Varšavi in takrat je ena tuja sociologinja vprašala, kako je to mogoče, da se je to zgodilo na Poljskem, da so tako nenadoma ženske postale kriminalke, pa da morajo se iti ta splavarski turizem in tako naprej. No in kako je to potekalo? To je zelo zanimivo in podučno, tudi za našo morebitno prihodno prakso. Ko so v parlamentu odločali o predlogu zakona, je bila razprava pravzaprav odložena, da naj dajo strokovna društva, predvsem društvo, medicinsko, mislim, medicinsko osebje, zdravniško društvo svoje strokovno mnenje. In ker jasno, medicina še vedno, ne, in tudi tam in dejansko je tu pomembna, velja kot zelo ugledna stroka, so medicinski strokovnjaki z roko v roki s katoliško cerkvijo lepo napisali svoje stališče, jasno, to je bilo izrazito, treba je se boriti za svetost življenja, seveda svetost življenja, dokler je na tej ženski strani, kadar gre za vojaške posege, je svetost življenja irelevantna, ne? In tako je potem parlament imel krasno, tako imenovano, znanstveno strokovno podlago in jasno, da so bili vsi proti, vse je treba zaupati strokovnjakom. Ne? Tako vidite, mi imamo tudi zdaj recimo problemu razprodaje tega še, kar je ostalo skupnega premoženja z lastnih produktivnih sredstev. Imamo strokovnjake, ne, ki na veliko poudarjajo, kako je edino znanstveno to pravilno, da pride v privatne roke, gradijo na stereotipih, na negativnih stereotipih o državnem upravljanju in tako naprej. Skratka, to se lahko se, recimo konkretna politika, naslanja na znanost. Znanost je pa tako, da je vedno pravzaprav vključena ne samo v družboslovju, tudi v naravoslovju in drugje. Je vključena določena ideologija, ampak tista nastopa kot tihi partner v ozadju. To je treba razkriti, razkrije se šele lahko. Tudi na čist tehničnem področju se recimo da videti in so določene študije, ki so prav recimo z vidika spolne neenakosti razkrivale, kako so tehnični proizvodi nekateri neprilagojeni uporabnicam in tako naprej, skratka. Ne vem, če sem vse, kaj se dogaja. Ja, s feminističnimi organizacijami. Zato sem vam pa prej rekla, tale manifest. Je neverjetno, vam povem, vse sem aktivno sodelovala tudi tam na Brdu, kako homogena je pravzaprav postala ta raznorodna, naznota raznorodna scena ženskega gibanja. In zdaj smo, bi rekli Francoze, à la tension, smo vedno pozorni, kaj se bo dogajalo. Ne? Kaj želite? Manifest. Ja? Jaz bi tu sem nekaj dodal za zanimivost, ko bo mogoče tudi tebi všeč, Ivan. Včeraj zvečer, ko nas je malo panika grabila pred to okroglo mizo, ker nismo vedeli, če bo profesorica Jordanova prišla, sem jaz malo klical okoli, če imamo kak plan B, ker ga pač do takrat nismo imeli. Sem klical eno prijateljico, ki dela na sektorju Ž, na Radio Študent, to je drugače odlična oddaja o feminizmu.
vsako drugo soboto ob 12, mislim da, na Radio Študent, priporočam. In potem me je klicala nazaj in potem so začela pač kar deževati številke in kontakti in pač kdo vse bi bil primeren in tako da mislim, da pač imamo lahko pozitivno prihodnost, ono, da se lahko pač, da tu nam po mojem res nekaj uspeva. No. Ja, no, torej tako je, ne, ni enostavno zaradi tega, ker je v svetovnem okviru pravzaprav že nastopila zelo očitna tudi reakcija na prve pridobljene pravice. Recimo, čeprav so v ZDA zelo pozno, konc 70-ih let, pa nekatere zvezne države še zdaj niso ratificirale zakona o enakosti spolov, ampak se je že v začetku, da je že pred četrt stoletja so se pojavile različne organizacije, ki zahtevajo, da je treba pravzaprav to onemogočiti te ženske, da že imajo preveč pravic in da je treba nazaj vzpostaviti sistem, ko bodo moški postali spet ustrezni pravi moški. No, mimo grede je zanimivo, da ne bo tako pusto. Ne? In je tam en vodja od ene te fundamentalistične moške organizacije zapisal, da je treba more Iron Jones. Po moje pa ena radikalna feministka odgovorila, da ni potrebno more Iron Jones, but more ironing. Ki bi likali, ne, ki bi se upravljali z več moških, ki bi se ukvarjali s gospodinskim delom. Skratka, ki bi znali spoštovati tiste nujne dejavnosti, ki so pripisane ženskam in zaradi katerih se pogosto ženske tudi znajdejo v veliko težjem položaju, tako pri zaposlovanju, kot pri napredovanju, recimo zlasti, kadar gre za visoko strokovne poklice. Ne. Skratka, reakcije so in se njihovi in se učinki teh reakcij, znotraj katerih so tudi določene ženske skupine, to je jasno, se ve katere, zato ker tiste, ki se lahko izmaknejo iz teh nujnih del, potem imajo pravzaprav, pojejo isto pesem, če tako rečem, da je najlepše doma, žena naj bo doma, čaka naj na moža in tako naprej, ne zlasti, če je zelo bogat, da jo lahko potem z Mercedesom vozi na kakšne elitne večerje in tako naprej. No, skratka, ta reakcija se že pozna po svoje tudi v OZN in zaradi tega je zelo pomembno letos, ko je 20 let po Pekingu, po četrti svetovni konferenci o ženskah, zato, da se po vsej država pravzaprav v bistvu tule vsaj v Evropi, pa tudi drugod, da se ob tej obletnici v bistvu pregleduje, kaj se je zgodilo od tistega velikega srečanja, kjer so bile človekove pravice izredno poudarjene, da veljajo tudi za ženske pravice. Ampak, kaj pa imamo, kako bi rekli, zdaj bi rekli, druga vrsta interpretacije ali alternativna interpretacija. Fundamentalist, eden od največjih takih tudi ideologov fundamentalističnih ZDA, je označil to konferenco, da je konferenca 1995 v Pekingu najbolj krval križarski pohod v zgodovini človeštva. Ja? Zdaj, in jaz se o teh stvarih pišem, vseh imen zdaj ta hit nimam, ne? Ampak nisem pač študent, sem to predala pri sociologiji spolo. Skratka, vidite, to je pa tisto, da vsak pravzaprav lahko iz svoje pozicije in iz želje, da bi se ohranil en red, ki ustreza recimo lahko bi rekli tistim, ki niso prikrajšani, ki so v prednostnih položajih, kako se zna potem, lahko bi rekli, zasramovati, ne? In primerjati z največjimi krvoločnostmi, nič drugega ne kot prizadevanje, da ne bi veljale ženske pravzaprav kot objekti, s katerimi se lahko razpolaga, ne? Kako pač je potreba, ali da so kot rezervna armada, če so zaposlene, ali da so doma odvisne, ne? In tako naprej. Ne? Še kako vprašanje z publike, za kogarkoli? Lahko je tudi komentar. Ali pa komentarja. Prispevek. Prosim. Prej nazaj, ko je bilo za Apple vprašanje, pa to ne, kako je razlika, je mogoče sam to zdaj postaviti, da Apple v osnovi izvira iz Linuxa, Linux pa izvira iz Unixa, in je pravzaprav vse skupaj temeljina odprtih kodil, ki jo je Linux kot odprto kodni operacijski sistem, potem Apple zaprl in naprej predelil, da jo uporabljajo zdaj na svoj način. In za podarca je še to, da programska oprema, VLC Studio, OpenOffice, GIMP, pa še oblik, Mozilla Firefox,
vse je odprto kodno in poanta je, da vse lahko ti ne tukaj prilagajaš, ampak popravljaš bage sam, da se vsi peči, ki so, niso vezani samo na izvajalca, ampak tudi na samo publiko in na Linux je to. Ni ful distribucije, ampak vsak problem, ki ga imaš, da imaš dostopnega v obliki kode, ki jo preneseš na svoj računalnik, copy-paste, daš svoje dovoljenje in ti poprav bug, s katerim se je srečil že nekdo in ga rešil. In sam tako me zanima, koliko delač, ki ste raziskali pa to, sociološko, ko ste se dotaknili, kaj pomeni odprta koda v družbo. Ja, pač približen to, kot smo povedali. Ne, ne tako kot podjavljanje v mogoče javna uprava. Ja, zdaj pač tukaj se pač zelo hitro pač pri odprti kodi prideš pol tudi, ne vem, do, ne vem, drugih področij, kot je, ne vem, pač produkcija znanja pa produkcija kulture. In pač vidiš, da so ali približno isto zaprte, ali pa pač vsaj pri produkciji znanja se pač proba zapreti to pač skozi privatizacijo šolstva in podobno. Zdaj, ti me pa kaj bolj sprašuješ, kako se odprta koda uporablja, ne vem, v javni upravi ali pa čist ne. Kako nasploh, pač, kako je država obaja odprta koda recimo na svoje sisteme oziroma mogoče bi tudi v šolstvo, ne, pač, ko si omenil, da Windows priklene nas uporabnike, pač. Mislim, zdaj je ena zelo aktualna stvar, zaradi tega, ker je, mislim, da glih poteku ali se končuje razpis za državni oblak, ki bo močno poenotil to tehnično IT infrastrukturo slovensko in pač bodo informacije pač precej lažje se pritakale po pač med ministrstvi in med ostalimi deli javne uprave. In tukaj je pač treba povedati, da se je piratska stranka zelo močno borila za to, da se ta razpis izvede transparentno. Ampak en drug problem, ki pa ostaja, pa je ta, da pač v javni upravi ni zaposlenih dost, kako bi rekel, poznavalcev tega področja. Pač najboljši strokovnjaki pobegnejo in zaradi tega je mogoče malo topično pričakovati, da bo izbran najboljši ponudnik. Ne, to je tako čisto aktualno. Drugače pa, ne vem, ena sodišča ljubljanska uporabljajo Open Office. To vem. Za ostalo pa, ne vem. Jaka? Marko, si ne upol pa še Jaka. Ko smo prej govorili, veliki kapitalizem v bistvu sposoben vsrkati neke te nove ideje in se pa sploh vzika. Tu imamo v bistvu dve zadevi. Ena je odprto kod, ena pa prosta koda. Tako imenovali angliško free software, pa recimo open source, ki je dejansko nastalo 20 let po tem. Na bazi free softwarea, ampak ker se je imel free software napačne konotacije, kako biti free, kot za ston, kar ni čisto res, so pol spremenili to imenovanje programske opreme, so raj spremenili v open source zaradi tega, ker je to bilo lažje prodajati korporacije naprej. In to je recimo nekaj takega, kar je mislim, zelo zelo zanimivo tudi za naše podatke. Večino ljudi danes recimo sploh ne ve recimo za prosto kodne programe. Ne. Vsi govorimo pač o odprto kodne programe, recimo. Čeprav v bistvu vse, kar poznamo iz odprte kode, v bistvu izhaja še iz gibanja prej, recimo ne tudi operacijski sistem GNU Linux, ne vem, tudi recimo ostale aplikacije, ki si jih prej razlika med
free softwareom pa open source je pa ta, da pač free software, što je nul licenca, da ti pač mogoče, v bistvu, ja, mogoče, da se lahko pač, da lahko kdorkoli to kodo sam prekopira, ureja, naprej objavi, ampak tudi v bistvu zahteva, da pač mora naprej objaviti. Čim jo karkoli spremeni, prilagodi za svoje potrebe, mora to nujno objaviti. Imajo pač še drugi od tega koristi, da lahko še drugi to objavijo. In, ali pa če je del te kode, nekdo upravi, da mora biti celotna koda programa pač dostopna vsem. In pač glih to je pa predvsem motil razne korporacije, zato ker če bi pa, ne vem, nisem mogla uporabljati teh koškov proste kode, oziroma kjerikoli programov, modulov, ki sem bi zaščiteni za GNU licenco, zato ker če bi jih uporabljali v svojem produkti, bi mogel biti tudi njihov produkt nekak zaston, oziroma pač izvorna koda bi mogla biti objavljena. In zdaj, zaradi tega tudi se je pa nekako ustvarjalo to open source gibanje, ki pa pač ni toliko zahtevno pri teh zahtevah. V bistvu, ne vem, ja, zato bo bolj tako pragmatično in recimo pač ja, ti naprimer objaviš nek program, ga zaščitaš s to neko open source licenco, ne vem, kjer je so točno, ampak to omogoča drugim, da to kopira, prilagaja po svoje, ampak ne pa zahteva, da če kdorkoli pač to uporablja, da mora tudi celotna ta njegova koda biti dostopna in lahko v bistvu pri zelo tudi razne korporacije te stvari uporabljajo, lahko vključijo v svoje produkte in pač tukaj je tak primer, kako je pač kapitalizem vzel nek del tega gibanja pač GNU free software pa tako in ga spremenil pa v uporabo pač za svoje koristi in je vzel samo pač to neko deljenje in pa vzel še, ne vem, drugih idej, druge pač ideologije s tem, da naprimer, če nekaj vzameš, kar je družba skupno naredila, ne vem, neko kodo neke programe in to tep koristi, pa še ti to izboljšaš, da moraš ti spet nazaj deliti s celo družbo. Pač to je zginal pač v tem gibanju. Mogoče, če se je še navezal, na, se pravi, sem zelo materski družboslovec, ampak pač, kaj sem naravoslovec, mogoče ne poskušal to sociološko komponento open source ali pa free source. V Iskri smo na fakulteti za matematiko in fisko poskušali že neparkrat dobiti ljudi, ki podpirajo open source, zato da bi potem to navezali na socialistično tematiko. Se pravi, da bi prikazali, zaradi tega, ker se v znanosti izkaže, da je odprta koda, v bistvu deluje boljš kot zaprta koda. Veliko področji fizike temelji na odprti kodi, recimo fizika delcev pa astronomija, tam enostavno, čeprav so korporacije poskušale priti blizu, jim nikakor ni uspel preseči tega, kar je bilo ustvarjeno na odprti kodi. No in smo potem mislili, da bomo pač dobili zagovornike odprte kode in da bojo ti tudi potem prosocialistični, ampak se je izkazalo, da je bilo veliko njih predvsem močno neoliberalno nastrojenih in da so, mislim, da so zagovarjali, se pravi, ostale pač močno problematične stvari, ampak da so v odprti kodi videli samo neko rešitev, ki je bolj racionalna kot zaprta koda. Tako da se ponovno v bistvu, če se vrnemo na temo okrogle mize, kaže na to, da je kapitalizem sposoben usrkati posamezne partikularne protikapitalistične boje ravno zaradi tega, ker te niso sistemski, ker so partikularni in ki ne posegajo v sama razmerja moči znotraj tega sistema. In pač tam se skriva odgovor, zakaj so te boje lahko posrkani. Torej, in to se bo zgodilo vsem posameznim bojem, če ne bojo zmožna biti protisistemska in pač celobita. Tako da. Pa še nekaj, zelo zanimivo je, recimo, če pogledaš ene izmed glavnih protagonistov te gibanj, recimo, če gledaš FreeSoft movement, ameriški, ki je nastal tam v letih 84, pa potem recimo open source inicijativo, ki je nastala leta 98, pa gledaš njihove ideološke usmeritve, recimo, ne vem, Richard Stallman iz tega FreeSoft movement, a on je pač socialni liberalec, medtem ko ta Richard, Eric Raymond, je pa v bistvu libertarc. On je recimo, če se navešam še tudi na vas, da to militaristično naravo, ameriško naravo, no, on je v bistvu hud zagovornik teh gun rights pa teh zadeva, ne. Tako da,
če to povežemo. Še kak komentar? Mogoče sem še dodaj, ko govorimo skozi o kodi, ne, pa o programih. Pač to tako zgleda, da ti, ko program pišeš, pišeš pač neko kodo v nekem programskem jeziku, potem pa moraš to kodo prevesti v strojni jezik, pač na enke pa nič le, ki se to prevede. In večino pač teh programov, ki jih kupujemo, razne Windows in take stvari, to mi kupimo v bistvu samo pravico, da lahko uporabljamo pač to neko strojno kodo, pač enke pa nič le. In dobimo samo ta neki .exe file, v katerega nimamo v pogled. Pač mi bilo samo enke pa nič le, ne pa kode, ki je zadi in ne moramo te kode spreminjati. In pač to je glavna poanta temu, da se reče, da je nekaj zaprta koda, nekaj pa odprta, pač tega vera, ne, ki biš. Se pravi, pol, če povzajmemo, gre na vseh treh področjih v bistvu za nek za neko osvobajanje, neko emancipacijo, ne? Na področju odprte kode gre za emancipacijo oziroma za osvobajanje orodja, za osvobajanje v bistvu nekega produkcijskega sredstva, uporabnika, ja, na področju feminizma je to osvobajanje od družbeno določenega spola, od identitete. Podrejenosti, od stanja objekta, ne? Ja. Tako da mogoče to gre druži, za dominacijo. Ne? Gre za pač dominacijo. Gre za to, da je pač družba zaznamovana z nekim precej osnovnim odnosom dominacije, ker je pač nekdo od nekoga odvisen in hkrati pač v razmerju do tega človeka nemočen. In da je seveda to položaj večine. Večine. In želja dominantne plasti je, da ta večina ne spozna tega. Mislim, da tudi dominantna plast tega ne spozna. Mislim, to je po mojem še tak ekstra zapleten catch, zato ker ne, če, mislim, recimo, če gledamo te pompozne pa triumfalistične sisteme, ne, te evropske projekte pa izobraževanja, pa usposabljanja, pa prakse, pa konference, na katere hodijo mladi nadobudneži in pospetniki. Jaz sem prepričan, da se noben, ki te stvari organizira in izvaja, ne zaveda, da reproducira, ne vem, potencialno reproducira državno politiko ali pa politični razred. Ne, financerji pa vejo, zakaj ta je denar in zakaj ga nekateri projekti ne dobijo. Mimo grede, ne, tako so. Ja, ampak tudi tisti, ne, ampak tudi pravzaprav so tudi tisti posredniki, ki se tega ne zavedajo, so kljub vsemu pač igrajo ključno vlogo pri temu. In v bistvu ni vprašanje, po mojem ni vprašanje, nujno vprašanje agende ali pa namena. Tako kot, mislim, no, gledajte, lahko to postane že sestavina pravzaprav znotraj znanstvene dejavnosti. In potem se več sploh ne sprašuje nihče o tem, ker so določene stvari že samo omejene, ne? Se povedali, da gre za racionalnost. Ja, vse za to racionalnost. In potem se samo v to vključi, ne, človek. Pa še prepričan, da zelo dobro, da dobro delo opravlja. In odlično. Ok, potem pa bi na tej točki zaključil z okroglo mizo. Hvala vam za to, da ste v bistvu potrpeli do konca z nami. Tu so naša glasila, če še kdo nima, ne vzame. Sicer pa bomo jih še verjetno delili na ostalih dogodkih, tako da, če radite za kakega kolega, rečete ne priješ na kak naš dogodek. Hvala, pa se pa vidimo naslednjič.